Pozdravljeni, tovariši lovci. Danes sem vam pokazal, kako uporabljamo grebrilo za divje pršiče Black Fire. Enostavno ga lahko odpremo in ga zvijemo po drevesu. Kakor smo videli, pršiči so prijeli, največkrat pride mrjasec in če želiš upleniti pravega vepra, mrjasca, uporabljaj Black Fire. Black Fire, naravno prebrilo za divje pršiče, za lovce, ki vedo, kaj hočijo. Wildboar Liquidator uporablja Black Fire za trofejne mrjasce. Uporabi ga tudi ti in upleni mrjasca. Black Fire za lovce, ki vedo, kaj hočijo.